Lepo pozdravljeni, smo v laboratoriju za robotiko na Fakulteti za elektrotehniko, kjer smo ravno odprli nov center za sodelujočo robotiko. Center za sodelujočo robotiko pravzaprav poudarja to sodelovanje med človekom in robotom. Kaj nam to omogoča? Pravzaprav nam to omogoča povsem nove aplikacije v industrijskem okolju, kjer lahko človek in robot sodelujeta, seveda pa to odpira tudi nove možnosti, ne samo v industrijskem okolju, ampak recimo tudi v bolnišnicah, v klinikah, in nazadnje pa seveda je jasno, da bodo taki roboti prej ali slej prišli tudi v domače okolje, recimo kot pomočniki v kuhinjah. Sodelujoči robot pravzaprav je lahko po obliki relativno podoben klasičnemu robotu. Običajno je približno enake velikosti kot človek oziroma kot človeška roka, tako da jasno poudarja to sodelovanje s človekom, ampak je opremljen s številnimi senzorji, ki zagotavljajo, da je ta robot varen. Torej ta robot nekako zaznava dotike s človekom, se zna odzvati na te dotike s človekom in ne predstavlja nikakršne nevarnosti za človeka, dokler seveda jasno na takega robota ne damo nevarno orodje. Če si predstavimo, da robot drži nož v roki, potem seveda tudi sodelujoči robot ni nujno več varen, ker seveda je orodje, ki ga tak robot nosi, nevarno. No in v Centru za sodelujočo robotiko pravzaprav želimo obravnavati te primere, kako uporabiti robota z nekim orodjem, vključno z okolico, v katerem ta robot dela, in seveda z operaterjem. In nekako vse te stvari povezati v neko celoto, ki bo predstavljala varno sodelovanje. Ja, v Centru za sodelujočo robotiko imamo trenutno 5 robotov, 4 robote smo pravzaprav ravnokar nabavili, to so vse najsodobnejši roboti. Mogoče poudarim to, da smo te robote nabavili v sodelovanju z industrijo, ki nas je pri tem podprla, in z Agencijo za raziskovalno dejavnost. Recimo na robotu Yumi lahko pokažemo aplikacijo, kjer smo povezali sodelujočega robota in obogateno resničnost v tako imenovano sodelovalno aplikacijo. Ideja tega koncepta je, da robot pomaga operaterju pri izvajanju naloge na tak način, da daje operaterju navodila. In na ta način operater izvede naloge, ki so za robota prekompleksne, hkrati pa ima operater vse informacije, ki jih potrebuje zato, da to nalogo uspešno izvede. Drug primer, ki ga bomo pokazali, je primer na robotu Motoman Yaskawa. Tu smo izbrali eno demonstracijsko aplikacijo, ki dejansko temelji na sodelovanju človeka in robota. Pogosto se sodelujoči roboti uporabljajo zato, da olajšajo ergonomijo v samem delovnem okolju. Recimo en tak problem je prenašanje težkih bremen. Tu bomo pokazali primer, ko robot drži kable, ker pa je vstavljanje kablov za robota zelo zahtevno delo, bo kable vstavljal v za to namenjene odprtine operater. Torej, robot je tisti, ki samo razbremeni operaterja, še vedno pa operater izvaja te bolj natančne naloge. Tretji primer je pa kombinacija dveh robotov, kjer je sodelujoči robot pravzaprav namenjen samo temu, da manipulira objekte, poleg njega pa stoji merilni robot, ki te objekte lahko zelo natančno premeri, njihovo geometrijo, in s tem poda nekaj podatkov o kvaliteti izdelkov. Področje robotike je zelo široko področje. Pravzaprav ne obstaja definicija, kaj to robot je. Na različnih področjih seveda se dogajajo različne prebojne, so različne rešitve, ki predstavljajo nek preboj. Če govorimo o teh recimo klasičnih robotih, kot si jih predstavljamo, seveda je tu predvsem poudarek na tem, kako bodo ti roboti čim bolj inteligentni, torej da bodo znali zaznavati okolico, ustrezne senzorne rešitve, ustrezni algoritmi za procesiranje teh signalov, avtonomno odločanje teh robotov, torej da bodo roboti lahko sposobni sami izvajati neke naloge tudi v tako imenovanem kompleksnem, nestrukturiranem okolju. Seveda je pomembna tudi interakcija s človekom. Ne nazadnje, ves čas govorimo o tako imenovani umetni inteligenci. Kaj zdaj pravzaprav to pomeni v kontekstu robotov, je sicer težko definirati, ampak roboti so se sposobni učiti, to so že pokazali, torej, da se lahko sami naučijo določenih nalog in te naloge potem izvajajo. Seveda roboti se tudi širijo v različna okolja, niso več samo v industrijskem okolju, so prisotni pravzaprav vse povsod, tudi že v naših domovih. Tako da na področju robotike se res v zadnjem času dogaja ogromno zanimivih stvari in seveda v bližnji prihodnosti pričakujemo lahko še nove pomembne preboje. Pri napovedih sem vedno previden, zato ker vemo, kako se je hitro razvil internet, kako se je hitro razvila mobilna telefonija. Pri robotiki mogoče smo lahko malce bolj zadržani, zato ker vemo, da je zraven še ta cenovni vidik, ki ga ne moremo minimizirati, torej lahko rečemo, da zagotovo to ne bo šlo tako hitro kot pri ostalih tehnologijah. Bodo pa tudi na tem področju zagotovo preboji. Roboti postajajo tako rekoč vsak dan in seveda bo ta tehnologija postajala vedno bolj sprejemljiva, dojemljiva. Komunicirali bomo z roboti, pomagali nam bodo v vsakdanjem življenju in pravzaprav bodo na nek način naši partnerji pri vsakdanjem življenju.